odprte razstave Gregorja Pratnikarja z naslovom Duhovni odmik v naravo. Da se bomo lažje odmaknili v to naravo, v nek svet iz vsakdanjika sta poskrbeli glasbeni gosti Ajda in Ana Blažević Arko na violini, nam sta v nadaljevanju dogodka še zaigrali. V galeriji Družina smo še posebej ponosni na to, da nam je gospod Pratnikar zaupal in razstavlja pri nas, je naš gost, je prihaja iz Maribora, električni glazerjev nagrajenec. Na tokratni razstavi v galeriji Družina umetnik predstavlja svoja najnovejša dela, ki žarevajo njegovo prepričanje, da je narava nekaj svetega, da gre dejansko za svetišče, v katerega ne človek stopa strah s spoštovanjem, saj gre na vse zadnje za božje stvarstvo. Več o sami razstavi in po umetniku bomo zvedeli skozi pogovor z gospodom Pratnikarjem, ki se bo pogovarjal likovni kritik, gospod Mario Berdič Hodela. Pa vama predajam besedo. Spoštovane gospe in gospodje, ja, Gregor Pratnikar je letos prejemnik nagrade z listino Janka Glazerja. To je najvišje priznanje za kulturo mestne občine Maribor. Nagrado za življenjsko delo pa je dobila Ida Višnik Remec. Moram priznati, da se to zelo redko zgodi, da bi dva likovnika dobila hkrati takšno prestižno nagrado za kulturo, kar je hkrati tudi priznanje likovni umetnosti, za katero smo ves čas govorili, da je nekako pastorka, da vsi bolj cenijo, se v Mariboru gleda išče, pa opero, balet, medtem ko je likovna umetnost nekako šepala. Tako da na srečo se je zdaj ta situacija nekoliko popravila. Naslov današnje Gregorjeve razstave je Duhovni odmik v naravo. Gregor Pratnikar je že od nekdaj hodil v naravo, se tam duhovno obogatil, hkrati pa tudi črpal navdih v različnih motivih, ki so v naravi neizčrpni. In kot smo že slišali, je dejansko s časom na nek način začel ceniti naravo ne samo kot nek prostor, v katerem najde sprostitev, ampak je to zanj postal sakralni prostor meditacije, prostor, kjer se zaveda neke duhovne dimenzije našega bivanja tuzemskega in kje druge lahko človek pride blizu z Bogom kot v takšni neokrnjeni, nepotvorjeni naravi. Njegov biotop so gozdovi, so reke, jezera. No, pred kratkim sta bila soproga na Islandiji, kjer je doživel marsikakšno čudovito presenečenje in morda celo nov navdih za likovno ustvarjalnost. V Pratnikarjevih delih lahko zasledimo štiri praelemente, torej zemljo, vodo, zrak in ogen, ki ga nekako skozi svetlovo projicira, hkrati pa tudi peti element, ne tako kot pri Kitajcih, ki imajo peti element les, ampak ta peti element Pratnikarjev je ravno tista duhovna razsežnost, o kateri sem govoril. Prav zaradi tega so Gregorjeve krajine
nekaj posebnega, drugačne same nastavno. Občutek imamo, da smo v nekem skoraj da nestvarnem pravničnem svetu, ki ga Gregor predstavlja na svojstven način s tem specifičnim koloritom, ki bi ga lahko označili za ekspresivnega. V zgodnjem obdobju se nekako navdihoval pri fovizmu, to je vrste francoskega ekspresionizma. Hkrati je študiral tudi druge sodobne avtorje, vendar njegove slike so čisto njegove, popolnoma individualne, tako da resnično lahko govorimo o neke vrste pratnekerizmu. Tisto, kar ste verjetno opazili že na prvi pogled, je dripping, to polivanje oziroma brizganje barve na svetlobno površino, ki na nek način ustvarja eno distanco, eno razdaljo med opazovalcem in med tistim, kar se dogaja na slikovni površini. Veliko krat srečamo sprehajalce. Sprehajalci, ki tudi tako kot Gregor sam o naravi meditirajo. Sprehajalci, ki ne predstavljajo grožnje naravi, ampak jo spoštujejo kot nekaj sakralnega. In lahko bi dejali, da je narava tempelj, da je cerkev, v katero ljudje hodijo in se duhovno poglabljajo in se tudi srečujejo na vse zadnje z Bogom. Gregor, ti si že od nekdaj ljubitelj narave. Torej zadnja faza, najnovejša faza je vsa posvečena naravi. Zanimivo je, da si pa v čisto zadnjem, torej v najnovejšem obdobju, se je začel posvečati tudi živalim. Tva zadnja razstava v umetnostni galeriji Maribor je posvečena krajinski čebeli, ki so nam lepo pozdravile ob Ljubljanici med tem, ko so jedla sladoled. In ja, te krajinske čebele so celo privabile gledalce, opazovalce, obiskovalce, ki so bili prav navdušeni, saj gre za en redek motiv. Tule za vogalo v sosednjem razstavnem prostoru imamo sovo, medtem, ko si pa pogosto naslikal tudi kakšne druge živali. Kaj je pravzaprav tisto, kar te tako navdihuje v naravi in kako da si zdaj prišel v fazo tudi upodabljanja, torej vzporednega, paralelnega živali? Hvala. Jaz bi najprej vse pozdravil. Hvala za povabilo na to razstavo oziroma v galerijo Družina. Zakaj živali? Večkrat, ko se sprehajam v naravi, razmišljam, kako človek dejansko vpliva na ta ekosistem, na gozdove, na jezera, na morje. In se sprašujem, kako bi izgledal svet oziroma nek gost, če bi dejansko človek izginil in bi ostali samo živali. In morda bi mojo naslednjo razstavo poimenoval Ko človek odide. Namreč spostavil bi se nek naravni sistem brez kakršnega koli vpliva človeka na drevesa, živali oziroma
In večkrat razmišljamo o teh živali, kako so dejansko odvisne od tega, kar človek počne. Dejansko onesnažuje morja, gozdove in vpliva populacijo teh živali. Na nek način mi vse skupaj to daja nek povod za razmislek o njih. Torej, narava sama je dejansko Božje stvarstvo in ljudje se ne zavedamo, da nismo samo del narave, ampak da smo narava sama. In kako je lahko človek tako zabit, duševno moten, pohlepen, da uničuje samega sebe, tako rekoč. Zakaj se človek bolj ne zaveda te duhovne eksistence in nujnosti sožitja z naravo? Zakaj so tako imenovana primitivna ljudstva toliko bolj napredna v svojem razmišljanju, v svojem sožitju z naravo, kot pa tako imenovana razvita ljudstva, tako da ne se včasih sram, da smo to, kar smo. Ja, jaz sicer nisem neki indijanski poglavar, da bi lahko odgovarjal na nekšna tako globoka vprašanja, kot se zdaj zastavlja, ampak dejansko človek posega v naravo preveč in v pridobitniške namene. In morda si na nek način reže vejo, na kateri se digne. Tvoji gozdovi, tvoje reke, jezera so zmeraj nekoliko mistična, kot sem prej omenil, ta dripping, ki ga uporabljaš, se zdi kot da je človek nekako pravzaprav odmaknen, torej opazovalec tvojih stik odmaknen, da gre za neko distanco, da ga ne pustiš čisto v svojo sliko. Ja, človek, figura v mojih krajini je pogosto v nekem odhajajočem stanju oziroma prihajajočem. Verjetno ta figura meditira, razmišlja o življenju, rešuje neka osebna notranja vprašanja. Tako kot tudi sam večkrat v primeru slabega dne oziroma neke depresije oziroma ali moram razrešiti neko vprašanje osebno, zaidem v naravo in v naravi dejansko najdem prej odgovor kot pa pri bilo kakem psihoterapeutu oziroma kakšni knjigi, ki bi odgovarjala na nekšno vprašanja o moji duhovnosti. Tvoj kolorit je specifičen, že nadaleč. Nas nekako pritegnejo tvoje modrine, vijolične odtenki, te žareče, rdeče, nekako poduhovljene barvitosti. Kje si pravzaprav bil navdih za takšne nadstvarni kolorit, kaj se v naravi ga ne vidimo takšnega? Ja, moje krajine niso dejanski posnetek nekega stanja, ni dejansko kopija. Če ne bi vzel fotoaparat, pa bi to poslikal, to razstavo, ampak hočem ravno za tem, za svojim osebnim, čustvenim, ekspresivnim zgibom podati neko informacijo, kaj sem
Parizom in Mariborom. In dokaz, da te v Franciji prav tako cenijo kot doma, so številne nagrade, ki si jih dobil na raznih salonih. In zanimivo je, da ta tvoja ljubna govorica in motivika je prav tako zanimiva za Francoze, ki je zelo blizu, morda navezujoč na fauvizem. In nekoliko nenavadna morda je pa z Slovenije. Tvoj slog je tako specifičen, da je težko najti recimo nekih paralel oziroma primerjav. Zakaj misliš, da so v Franciji tako naklonjeni na tvojim krajinam? Jaz bi rekel, v Franciji so naklonjeni v marsikomu. Francija je, mislim, pogled na umetnost v Franciji zelo široka. Moje krajine pa se morda za slovenski pogled res verjetno prebarvite. Morda je to neka posebnost. Tudi če bi gledali impresioniste slovenske in pa francoske impresioniste, so slovenski dosti bolj temnejši na resnici, kot so bili francoski. Da, ampak je še vedno impresija. Morda se tam barve pridejo bolj do izraza v Franciji. Torej, misliš, da je ta ekspresivni kolorit tisti, ki dejansko privlači kulturno občinstvo v Franciji. Ampak zanimivo je, da si dobil, mislim, prvo nagrado v Franciji za eno zimsko krajino, kar z Francijo ni ravno nekako značilno. Tam raje svetlobo sredozemlja kot pa kakšne hladne alpske pokrajine. Ja, res sem dobil za zimsko nagrado. Ja. Ne vem, če na to odgovoriti, kaj je pripričalo tisto žirijo. Ostajamo brez odgovora. Ja, dejansko je to nekaj nenavadnega tudi v sami Franciji, kjer so vajeni tudi raznih ekscesov, kot smo bili priča zdaj na otvoritvi olimpijskih iger. Skratka, nič jih ne more presenetiti. Tisto, kar je moram tudi zanimivo na tvojih slikah, je ta dobro hladni kontrast koloritu, ki je hkrati tudi barvna perspektiva. Zakaj je prostor oziroma ta globinska iluzija tako pomembna na tvojih slikovnih površinah? Prostor je pomemben za vsakega slikanja. V sliki mora biti neka globina, nek slika mora dihati, da se lahko dejansko gledalec prihaja po tem prostoru oziroma lahko z svojim domišljijo vstopi v ta namišljen sporedni svet. Si razmišljal o kakšni novi fazi? Če omenim tvoje nove motive živalske in, kot si že omenil, naslednja razstava Svet brez človeka,
ga bo nadomestil živalski svet. Ja, o teh živalih skozi razmišljam, da se polnijo zaloge teh slik, mogoče tudi kakšno milost oziroma tale ris prej pobegne v kakšne druge domove, da me prav preseneti. Tukaj na mizi imamo tvoje najnovejši torej monografija. Izpod peresa likovne kritičarke Ana Marije Stibilišaj, ki je tudi tukaj že znana gostja v galeriji Družina. Mislim, da je to vrhunec, ali vsaj eden izmed vrhuncev, poleg nagrad vsakega likovnega umetnika, da izda takšno monografijo, kjer je pregled njegovega ustvarjanja likovnega. In tukaj je podarek na naravi. Lahko bi rekli, da gre za tvojo dušo tukaj. Tako kot je vsaka razstava tudi odraz tvoje duše, ampak ta monografija se mi zdi vse posebej nekako odraz resnične tvoje duše. Tudi tukaj so že živali, sova, ki je tam v sosednjem prostoru na ogled, skratka zelo, zelo izčrpna in zanimiva monografija. Je to to? Ja, točno. Skratka, res knjiga, ki se splača pogledati in prebrati. No, tvoja veš čas spremljajoča, lahko rečemo, tvoja likovna kritičarka te bo predstavila zdaj v kratkem na Hrvaškem. Novi Vinodolski. Potem zdaj 27. imamo v Mali galeriji v Kranju skupinsko razstavo članov Društva likovnih umetnikov Maribor Glazerjevih nagrajencev, kjer si tudi zastopan par v Šenke. Možnoštvo, ja, sem na Mađarskem. Tudi tam bo še imela razstavo. No, prej sva se pa pogovarjala, da si pravzaprav že petič tukaj v Ljubljani, ampak prvič nekako v tako veliki galeriji v samem centru Ljubljane. Tako da upamo, da te bodo Ljubljančani spoznali, da bodo uživali v tvojih likovnih delih in da si te bodo zapomnili. Tako da res iskrene čestitke za vse tvoje uspehe. Hvala galeriji Družina za to čudovito razstavo in upam, da se vidimo s kakšnim drugim avtorjem naslednje leto. Hvala lepa za vašo pozornost, Teri Gregor, veliko uspeha in hvala vsem, ki ste pomagali pri postavitvi te razstave. Pa še veliko užitkov ob ogledu. Hvala lepa. Hvala lepa.
odlična. Človeka kar zanika, je zaplesal. Je to malo kontrast, če se tako umereno razstavo. Je to irska miža ali škotska? Irska. Irska. Prva je bila ameriška napisana, ta je irska, sledi pa še miks med dvema irskima. Preden pa rečem, da je razstava uradno odprta, bi gospod Gregor vam zastavila še eno vprašanje.
vprašanje. Namreč, ali podobe narave, ki jih slikate, nosite v sebi, v svojem srcu, ali vzamete štafelaj in se vsedete na obrobje reke, jezera in slikate? Kako to nastane? Ja, slike so dejansko autobiografske, tako da vsaka slika nosi neko mojo osebno zgodbo. Včasih delam v naravi, če to omogoča vreme oziroma letni čas. Večinoma pa v ateljeju. Ja, po kakšni fotografiji si hitro nekaj skiciram oziroma da ne smerabimo več skicirati, ker imamo fotoaparat oziroma telefon, tako da pol pa pač marsikaj spremenim, dodam, vzamem. Dejansko pa ti kraji obstajajo. Hvala lepa. S tem je razstava tudi uradno odprta. Verjamem, da nam bodo te slike spodbudo, da bomo imeli sami tudi lepši odnos do narave, da jo bomo opazili. Hvala vsem. Želim vsem lep večer in prijetno druženje še naprej. Thank you.